Ja. V glasbi poročamo, ja, v tako. E, drago, bravo. Če kipaj bogi, kipaj bogi boja, zdaj da gre malo po telazu. Ja. Aber ja.
Ti ci sei seguito? No. Spiel das mal lernen, aber ich mal Pause. Mani. Miza številka 11, Cikojević Lavrač. Cikojević Lavrač. Miza številka 11, Cikojević Lavrač. Miza številka 2, Čargo Tadiš. Čargo Tadiš.
Miza številka 3, kosec Jože, podlan Jože. Miza številka 3, podlan kosec. Miza številka 1, Vodušek Predi, Vida Srečko. Vodušek Vida. Podlan kosec. Jože Podlan, ja. Prvi za prednji, sa vrijeme, pa ne bilo tu na vrijeme. Miza številka 3, na žoga, ej! Ne krem kurba, če Jože ni rekel. Zdaj ne rekel, moj. Pa vidaj grata. Kako bi tamo dole? Ne moš pa sedel kurni lutr, nekako zdaj na za 30 evrov. Miza številka 6, finale moški do 49, Vodlan Jože, Ivanovski, Vodlan Blaž. Thank you.
Miza številka 10, Srdišek Gliši. Srdišek Gliši. Thank you.
Iza številka 5, Arh, Fenerbahče. Hvala Bogu.